Vsak zvok. O, sad, vsak zvok. In, kak gre? Pa, bo, a ti? Gre. Ja. Si gledal Super Bowl včeri? Ja, si gledal. Si gledal ti? Ne, nisem. Da, zmagal, veš? Ne, ne vem, nisem. Giants so zmagali. Pa ne vem, nisem gledal, ne bi. Pa ni, ni to za mene. Giants nisi gledal. Ne, nisem gledal, ni to za mene. Ti si prosim nežen šlo tako, da je? Tam, ko ni kontakta, ne? Pa ne, ni mi ta šport čeč, ne, imam izbolj nogo met. Prega čez staroma, ne? Pa ne, le, ni mi neki, sem tam se neki zabave, pa predolg vse skup traje neke akcije, da, pa ni neki. Kot ne veš, kaj praviš šport. Ni to nekaj. Sam, ti si pravi moš igra toti, ne? Super bol bo to. Pa ne, le, nogo met po košarka, pa to ni, ni to, ni ameriški nogo met za mene. Urežejo pa pa pol ure prekinitve, da spet nova akcija. Si bil vodolo? Ne, ne, nisem spogled, čusim, da nastopa, sem nisem, no. Nisem, ne, ne. Bo je jezik pokazala. Ja. Kaj pa reklame so bile, kaj fajne? Če ni, nisem gledal. Nisem gledal? Ne, ne. Vem, to je zmaga, pa. Ja. In vreme, ne? Hladno, ja. Ja. Mal, mal zime, končno. Ja. Končno je. Ja. Jan še je zmagal, na flito. Ja, mislim, zmagal. Ja, prvi. Za vse boljše. Ja. Še zimo bo pregnal, ne? To je najmanj, kaj bom naredil. Najmanj. Ja. Ja. Vse bo boljš, vse bo židil. Ja, da bi bak dal plače večje. Ja. Ja, pa vse bo, vse biš vse rekel, da bo. Ših moramo najprej, to je prvo, ne? Ja, vse. Pa vse bo, eh, faks narediš, pa ših te že čaka. To je Janče obljubo. Ja, vse. Rumeno sonce na modri nebo, ja. Mislim, da se je zlagal. Minus koli 10. Ba je, da ni bilo do zdaj snega, ker ga je plahal v krado, se tiče to? Mal mora biti mal zime, pa to ne. Ja, vse. Kako držina, lafa? Gre, gre, zdravi. Si? Vse, ja. Pa ja. Tep? Ja. Ima se možis. Ja, tak je prav. Ja. Maš ketne? Ja, itak sem, ja. Sam moram kupiti. Soh ne vem, soh neček, znam gor dati. Moram kupiti, veš. Kak se da kitne gor? Pa se imaš navodila na škatli, kaj bi kazali tam. Če so italijančini. Ne znaš italijanske? Pa kdo ne zna italijansko? Nije mi baš mater, nije u te. Svak zna italijansko, pa si, se spraviš, daj, gor daš se kao paketni problem od gara. Ja, se. In, kam ga šibaš? Pa domu se gremo učit malo pa to. Ja. Pa nekam na knjižnicu mora biti to neko, da zbira. Ja. Za faks. Treba, treba, veš. Ja. Ni, šola to. Ispiti. Se čujemo? Ajde, drži se, moj sak. Ajde, mok.